zadnje knjige, ki jo je pregledal Jan Rosel Skušnji. Gre za roman Dnevnik sobarice, Oktava mi je boja in lahko brez obotavljanja rečem, da je to najstarejša knjiga, ki je objavljena v modernih klasikih, ritnica izida originala je 1900, torej vidimo, da skoraj že sodi nekaj, več kot eno stoletje nazaj. Ne. Tudi to knjigo je predlagal prevajalec sam, jaz sem jo preveril v hrvaškem prevodu in ugotovil, da je knjiga ne samo zanimiva, ampak da sodi tudi že prej omenjeni koncepcijo, lahko imamo za nekakšen začetek sodobnega, ta sodobni zdaj zmeni malce omajano, glede na to, da sem povedal, da je šla že pred 123 leti, a vendarle sodobnega erotičnega romana, pravzaprav že sam naslov, evocira to vrstno dogajalno tematiko. Knjigi je obsežno spremno besedo napisal prav prevajalec in zato najbolje, da tudi o knjigi pove vse, kar je treba. Ja, knjiga bo vse, kar je treba, o njej povedala sama. Bralcem, jaz lahko samo nekaj malega komentarja. Na nek način se počutim, ker malo nelagodno potem, ko smo govorili o knjigi, ki govori tako rekoč dobesedno, iz nje teče danes današnja kri. Govori o problemih živih, trenutnih, tragičnih usodah. Tale knjiga pa govori seveda o stvarih, ki so se dogajale pred 120 in več leti in je na nek način, bi lahko rekli, celo malce trivialna z ozirom glede na temo, na tematiko strašne realnosti, ki jo doživljamo dan danes in o kateri govori knjiga, o kateri smo prej govorili. Torej, ta izjava, da gre za nekoliko trivialnost, je treba seveda vzeti cum grano salis. Trivialna je toliko, koliko ima nekdo v svojem konceptu življenjskem erotiko, ljubezensko življenje in te stvari za trivialne. Jaz in avtor in še marsikdo, čigar tradicijo se ta knjiga opisuje, seveda menimo drugače, erotika, erotičnost, vse, kar je v zvezi z ljubezenskim, čustvenim življenjem človeka, je tema najprej pradavna, od vemo, da prve skulpture, ki so bile odkrite in ugotovljene kot neke vrste umetniški artefakti, so povezane z rodnostjo, z žensko, se pravi, seksom. In ta tradicija seveda, da se umetnost ukvarja v veliki meri prav z vprašanji erotike, ljubezni in pa seveda vseh podvariant, ki iz tega iz ljubezni izvira, se pravi ljubosumje, sovraštvo, zavist in cela paleta nekih temeljnih človeških eksistencijali, če smem tako reči. Vse to je vezano na ta pojem erotike in zato ni čudno, da se je ena od vodilnih evropskih literatur, to je francoska, zelo dolgo in zelo intenzivno ukvarjala prav s to tematiko. Če samo omenim dve, tri temeljni imeni, kamor med katere se seveda opisuje z vso legitimnostjo tudi Octave Mirbeau. Če vsi se spomnite, seveda najbolj z proslulega Markija de Sada in sploh literature 18. stoletja tega razozdanega, senzualnega časa, ko je de Sade s svojimi teksti literarnimi in načelnimi pravzaprav erotiko in odnos med Erosom in Thanatosom privedel pravzaprav na vrhunsko raven literarnega jezika in zaveda bil zaradi tega deležen vsakršne usode in njegove knjige bile potem prepovedane in zaplenjene in tako naprej. No, ampak s tem se je vzpostavila neka tradicija v francoski literaturi, ki potem lahko, ob tem mogoče omenil, no, sem že omenil te pisce 18. stoletja, kot je Laclos s svojimi nevarnimi razmeri, pa Vivant de Non in tako naprej. Cela plejada teh piscev je bila. V to tradicijo se potem v koncem 19. začetku 20. stoletja opis še tudi Octave Mirbeau, najbolj prav s pričujočim romanom Dnevnik sobarice, vendar tudi se vsaj dva druga njegova romana, če omenim, predvsem Vrt na slad oziroma Vrt
trpljenja se ukvarjajo eksplicite z problematiko erosa, erotizma in tesne povezave, ki je pravzaprav v človekovem dojemanju svojega lastnega telesa, povezave med užitkom in bolečino, strastjo in smrtjo, orgazmom in malo smrtjo, kot jo je imenoval pisec, ki je potem to tradicijo erotične francoske literature prignal do novega vrhunca, to je bil seveda Georges Bataille, kakšnih dobrih, recimo 30 let za mir boja. Z Bataille vemo, da je tudi teoretično v smislu, filozofsko v smislu in utemeljil svoj nazor o erotizmu in erotiki in iz tega tudi spisal nekaj sijajnih literarnih strani. No, da ne bom predolg in tle zgodovine vam predaval francoske erotične književnosti, ne rečem, da se ta roman z vso, kot sem rekel, legitimiteto, z vso svojim osrednjim zanimanjem in pozornostjo, ki jo posveča odnosu te glavne junakinje, ki v prvi osebi pripoveduje svojo zgodbo, to je ta sobarica Celestin, ki si pač zapisuje svoje dogodivščine, svoje izkušnje, ko je služila v najeminentnejših francoskih, pariških, zlasti gospodskih družinah, bodi si aristokratskih, bodi si visokomeščanskih, kaj vse tam je doživljala na svoji lastni koži, kako je bila izkoriščena, zlorabljena, tudi seveda v spolnem smislu. In pa seveda opisuje tudi to, kaj je videla, kaj se je dogajalo v teh krogih njenih gospodarjev, se pravi meščanov, aristokratov, so to sprijenost, so to dvojno moralo, so to sprevrženost, na dnu vsega tega pa zmeraj tiči in pravzaprav prihaja na dan, da je ta moralna sprijenost, ta skorumpiranost te visokomeščanske družbe pravzaprav ima korenine že tam spodaj, kjer se srečujeta nasilje in ljubezen, erotika in smrt. In tudi njena lastna zgodba, in s tem bom zaključil, da ne bom zdaj vsega povedal, pa kar vem, prav ne bo. Njena lastna zgodba je vendarle tudi predvsem zgodba njenega erotičnega življenja in izkustva. In ta je spisana, to pa moram reči, na način daleč od kakršnekoli, kot sem prej rekel, trivialnosti ali površnosti ali všečnosti, kaj šele pornografije, ki v tem sploh ni govor. Napisana je skrajno iskreno kot izpoved tistega najtemeljnejšega občutka groze in užitka, ki ga ima človek, ženska v tem konkretnem primeru, ob vrhuncu svoje naslade. Kajti zmeraj se ta naslada, zmeraj se ta vrhunski užitek na nek način, na nek skrivnost in temen način povezuje tudi z bolečino, grozo in celo zločinom. En od stavkov, ki jih izreče junakinja, je: od nekdaj me je privlačil zločin kot nekaj skoraj tako lepega, kot je ljubezen. Se pravi, tu imamo nek pogled, neko poglobljeno misel o tem, kakšne dimenzije vse lahko ima ta človekovo vrhunsko erotično doživetje. Ta srečanje erosa in tanatosa je seveda izpovedano na nek posebej duhovit in posebej stilsko izpiljen način v tem romanu.